Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnji dan je kot nalašč za novo pravljico. In sicer gre za klasično Disneyjevo pravljico z naslovom Levji kralj. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici. Levji kralj. Bilo je prelepo jutro v afriški savani. Sonce je vzhajalo in postajalo je vse toplejše in na prostranstvo dežele ponosa so se zgrinjale trume živali. Vse so hitele v isto smer. Sloni, antilope, žirafe, zebre. Vsem se je mudilo k skali ponosa, kjer bodo proslavili rojstvo sina kralja Mufase. Današnji dan je bil za vse živali iz savane zelo poseben. Na vrhu skale sta zbrano množico pričakala levji kralj Mufasa in njegova žena, kraljica Sarabi. Pristopil je tudi stari pavijan Rafiki, vrač, ki so ga vsi spoštovali, saj je bil izkušen in moder. Zmerom so ga poklicali, kadar je bilo treba voditi kakšen pomemben obred. Rafiki je živali zaprosil za tišino. Potem je levčka dvignil visoko v zrak, da so ga lahko vsi dobro videli. Pozdravite prvorojenca našega dobrega kralja Mufase, je svečano vzkliknil. Mladiču bo ime Simba in bo naš princ. Vse živali so navdušeno pozdravile mladička. A enega člana družine na tem svečanem dogodku ni bilo videti. Kraljev brat Scar je to jutro ostal doma. Bil je ljubosumen na Mufaso, saj si je neskončno želel, da bi bil kralj on sam. Zvesti kralju svetovalec Zazu je odletel v Scarovo votlino, da bi ga okaral. A Scar je v odgovor le jezno zarjovel. Nenadoma pa je Scar zaslišal strog glas. Obiskal ga je levji kralj. Zakaj nisi prišel in mojemu sinu zaželel dobrodošlice? Je Mufasa vprašal svojega brata. Če ne bi bil ti kralj, bi bil jaz vladar dežele ponosa, je srdito odvrnil Scar in mu obrnil hrbet. Nekega dne je oče Simbi razkazal bodoče kraljestvo, deželo ponosa. Znotraj naših meja smo na varnem, mu je pojasnil Mufasa. A nikoli se ne odpravi v senčno področje za gorskim grebenom. Tam preži na tisoče nevarnosti. Nenadoma je priletel Zazu in kralj je vznemirjeno obvestil, da so deželo ponosa napadle hijene. Mufasa je jezno zarjovel in Simbi zabičal, naj ostane ob njem. Potem se je pognal proti hijenam in jih pregnal v beg. Simba je bil nad vse ponosen na pogumnega in močnega očeta. Scar je skoval načrt, kako se bo rešil brata in njegovega sina in potem sam postal kralj. Simbi je povedal vse o zanimivem kraju v senčnem področju za gorskim grebenom, pokopališču slonov. Tja si upajo samo najpogumnejši levi, mu je lagal. Vedel je, da bo Simba kljub očetovim svarilom odšel tja, da bi dokazal pogum. In Scarov načrt se je uresničil. Simba je hotel na vsak način videti pokopališče slonov. Odpravil se je tja in svojo majhno prijateljico Nalo nagovoril, da se mu pridruži. Zazu, ki je prijatelja spremljal, ni uspel ugotoviti, kam sta levčka namenjena. Budno je pazil nanjo, a levčka sta se pognala proti čredi zeber. Skrila sta se mednje in tako pobegnila svojemu pernatemu čuvaju. Pokopališče slonov pa je bil resnično grozljiv kraj. Povsod naokoli so ležale kosti mrtvih slonov. In nenadoma sta levčka zaslišala srhljiv smeh in iz velikanske slonje lobanje so skočile 3 bevskajoče hijene. Poglej, poglej, kaj pa imamo tukaj, je zakričala prva hijena.
rekel bi, da našo večerjo, je med zlobnim hihitanjem dodala druga in se pri tem oblisovala. Ne bojim se vas, nesramnice, je zamomljal Simba. Pretvarjal se je, da ga ni strah, da bi Nalo zaščitil pred zvrmi. Ostrozobe hijene so obkolile nebogljenega levčka in jo hotele zgrabiti, ko so se med njimi pojavile velikanske šape in kot nož ostri kremplji. Simbo oče, kralj Mufasa, jih je pognal v beg. Mufasa se je mudil v bližini in pohitel proti kraju, odkoder je zaslišal grozljivi smeh hijen. Preplašene hijene so urno pobegnile, a ena izmed njih se je še ozrla in siknila. Pazi, le pazi, Mufasa, kmalu bomo prevzeli kraljestvo. Mufasa je okaral svojega sina, ker ga ni ubogal. Očka, hotel sem biti pogumen, kakor ti, se je žalostno branil Simba. Kralj pa mu je z nasmeškom odgovoril. Kralj mora biti pogumen, a tudi moder. Poglej v zvezde, sin moj. Slavni kralji preteklosti nas od tam opazujejo. Zmerom ti bodo pokazali pravo pot. In z njimi tudi jaz, ko nekega dne ne bom več med nami. Medtem se je podli Scar spet sestal s prijateljicami hijenami. Še zmerom je hotel postati kralj. Hijenam je naročil, naj bodo naslednji dan pripravljene. Jutri bom postal kralj, je obljubil. In kdor mi bo pri tem pomagal, bo bogato nagrajen. Ko je bil Simba naslednje jutro za trenutek sam, je k njemu pristopil zlobni Scar in rekel. Oče ti je pripravil presenečenje. Počakati ga moraš v prehodu med skalovjem. Obožujem presenečenja, je veselo vzkliknil Simba. O da, največje presenečenje v tvojem življenju bo, je odgovoril Scar in se potuhnjeno nasmihal. Scar je Simbo odpeljal v ozek prehod med skalovjem in mu naročil, naj tam počaka očeta. Nedaleč stran pa se je pasla čreda divjih gnujev. Na Scarovo znamenje so proti njim stekle hijene in jih pognale v beg naravnost proti Simbi. Levčko je pred podivjanimi kopiti za las uspelo pobegniti na vejo porušenega drevesa. Kralj Mufasa je zaslišal Simbove obupane krike in pohitel je sinu na pomoč. Scar pa je iz skrivališča opazoval bratov prihod. Zlobni načrt se je uresničeval. Mufasa je skočil med gnuje, zgrabil Simbo in ga odnesel na varno. A nenadoma je izgubil tla pod šapami in grozil mu je padec v globino. Opazil je brata Scara in ga zaprosil za pomoč. A Scar ga ni povlekel k sebi, temveč ga je pahnil v prepad. Kralj je zgrmel v globino in izginil pod kopiti ponorelih živali. Čreda gnujev je odtopotala in Simba je stekel k negibnemu očetu. A Mufasi ni mogel nihče več pomagati. Veliki kralj je bil mrtev. Simba ni videl, kako je Scar Mufaso pahnil v prepad, zato je za očetovo smrt okrivil sebe. Bil je zelo pretresen in žalosten. Kaj si naredil? Je srdito zarjavel Scar. Če ne bi bilo tebe, bi bil tvoj oče še živ. Beži, Simba, beži in se nikoli več ne vrni. Simba se je zmeden in nesrečen pognal v beg. Ni vedel, da je za njegovim hrbtom Scar hijenam ukazal, naj pokončajo sina mrtvega kralja. Hijene so se nemudoma odpravile na lov za Simbo, a ta jim je v zadnjem hipu pobegnil v trnovo goščavo. Hijene so lov opustile, preden pa so odšle, so levčka opozorile. Če se kdaj vrneš, ti bo trda predla. Simba je bil za trenutek na varnem. A bil je na neznanem ozemlju in ni vedel, kje poiskati vodo in kaj za podzob. In tudi zavetja pred žgočim soncem ni našel. Zaradi utrujenosti je kmalu omahnil in izgubil zavest. Ko je pozneje spet odprl oči, je mislil, da sanja.
Namesto na vročem puščavskem pesku je zdaj ležal v senci dreves. In ni bil sam. Prenesla sva te v džunglo, je prijazno rekla Surikata. Surikati je bilo ime Timon. Timonu in njegovemu prijatelju Pumbi, debeli svinji bradavičarki, se je nebogljeni levček zasmilil in odločila sta se, da ga bosta zaščitila. Timon in Pumba sta Simbo naučila vse o življenju v džungli in kmalu so postali najboljši prijatelji. Čas je tekel in Simba je zrasel v postavnega leva. Nekaj noči so trije prijatelji zrli v zvezdnato nebo in Simba se je spomnil očetovih besed. Poglej v zvezde, sin moj. Slavni kralji preteklosti nas od tam opazujejo. Zmeraj ti bodo kazali pravo pot. In z njimi tudi jaz, ko nekega dne ne bom več med vami. Simba je vzdihnil. Pogrešal je očeta in mater. A nikakor se ni mogel znebiti občutka krivde za očetovo smrt. Ko se je Simba naslednji dan vrnil s sprehoda, je zaslišal prijatelja, ki sta prestrašeno klicala na pomoč. Pumba se je zagozdil pod podrto deblo in Timon ga je obupano poskušal zaščititi pred sestradano mlado levinjo. Simba je pohitel, pripravljen na spopad z levinjo. A zaslišal je znan glas. Simba, si to res ti? Živ si! Bila je Nala, prijateljica iz otroštva. Tudi ona je zrasla in bila je skoraj tako velika in močna, kakor Simba. Nala je Simbi povedala, kako Scar zdaj deželi ponosa vlada kot kralj, kako se vse živali bojijo njega in njegovih hien. Moraš se vrniti, je vznemirjeno prosila. Ti si naš pravi kralj. Ne morem, je žalostno odgovoril Simba. Nikoli. Simba si ni drznil pred oči materi, saj je bil še zmeraj prepričan, da je kriv za očetovo smrt. Neke noči pa ga je obiskal stari pavijan Rafiki in ga prosil, naj se zazre v zvezdnato nebo. Simba je med oblaki zagledal očetov obraz. Edini pravi kralj si in tvoja dežela te potrebuje, sin moj, je rekel Mufasa. Vrni se domov. Scar je grdo ravnal z levi in prezenesel ni niti Simbovi materi. Nenadoma so zaslišali mogočno rjovenje. Scar se je ozoril in okamenel. Mufasa? Je šibko izdahnil. Ne, nemogoče, mrtev si. A kraljica Sarabi je nemudoma prepoznala Simbo in z nasmehom zašepetala. Končno, sin moj, vrnil si se, da nas rešiš. Izgini, Scar, je z ledenim glasom ukazal Simba. To je moje kraljestvo. Če ga hočeš nazaj, se moraš zanj boriti, je odgovoril Scar in hijenam namignil, naj napadejo Simbo. Hijene so ga zrinile na rob prepada. Mladi lev je izgubil ravnotežje in obvisel nad prepadom. Obupan se je poskušal povleči na skalo. Takrat se je Scar zahrbtno zakrohotal. Prav tako me je gledal tvoj oče, preden sem ga pahnil v smrt. Ko je Simba slišal njegove besede, je dobil novo moč in se povzpel na skalo. Pognal se je proti brezsramnemu morilcu svojega očeta. Medtem pa so Nala in druge levinje pregnale hijene. Med spopadom je Scar zdrsnil čez rob skale v prepad. Vsega je bilo konec. Pravi kralj je ponovno vladal svojemu kraljestvu. V deželo ponosa se je vrnil mir in prišel je čas, da si novi kralj poišče kraljico. In Simba je dobro vedel, koga hoče za ženo. Zvesto in pogumno Nalo. Tudi Nala je enako čutila do Simbe in ob vseh sklikih živali sta postala par. Kmalu se je Nali in Simbi skotil mladiček. Vse živali so se spet zbrale pod skalo ponosa in stari modri Rafiki je mladička dvignil visoko v zrak.
Tako so lahko vsi videli Simbovo ljubko hčer Kiaro. Dobro se je vse skupaj končalo, kaj ne? Ampak otroci, vmes me je nekoliko zaskrbelo, da Simbi ne bo uspelo. Ampak mu je, odločnemu, pogumnemu levu, je uspelo, da je nazaj v deželi ponosa zavladal mir. In sedaj so vsi srečno živeli. In morda živijo tako še danes. Kdo bi vedel? Ja, simpatična pravljica. Če pa si želite slišati še kakšno pravljico, potem le pokukajte med vsemi ostalimi pravljicami, ki v mojem knjižnem kotičku že čakajo na vas. Lepo se imejte, do prihodnjič pa en levji pozdravček. Čau, čau! Pozdravljeni, dragi otroci, dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. V današnji pravljici bomo pokukali v savano, kjer živi veliko čudovitih živali. Med drugim tam prebiva tudi droben mišek, ki si želi postati lev. In ne boste verjeli, mali mišek se je nekega dne res opogumil in poiskal leva. In kaj se je zgodilo? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici v rimah z naslovom Lev v srcu. Sredi savane zlat pesek žari, nad njim skalni stolp ves ponosen stoji. V zavetju iz skal drobna hišica ždi, v njej tih in prijazen rjav mišek živi. Kot seme je majhen, kot zrno soli, če nisi pozoren, ga videti ni. Kot robina okrog se za hrano bori, od vseh je pozabljen in vsega skrbi. Ja, mišje življenje boli. Medtem pa na skali močan lev leži, kot sonce pomemben sam sebi se zdi. Kraljevska zverina je modre krvi, najhujši sem tukaj, glasno zarjovi. Je vodja krdela, bahavo kriči in množici kaže razkošje moči. Pred njim sta ponižna še bivol in slon, in mišek želi si, da bil bi kot on. Namesto da cvilim, se vsega bojim, izdavil bom grrr, tako jaz renčim. Še vedno bom drobcena, rjava žival, a laže mi bo in ne bom se več bal. Poiščem nekoga, ki me nauči, kako drobno bitje lahko zarjovi. A kaj če učitelj, ga zdaj zaskrbi, me raje pohrusta in stremi kosti? Poskusiti moram, je mišek dejal. Dovolj sem se skrival, dovolj trepetal. Odločil se je in na pot se podal, da premagal bi strah in pogumen postal. Kako naj na svetu karkoli storim, če najprej sam sebe ne spremenim? Na skalo je plezal, se mučil, potil, lev mu se bliže in bliže je bil. Prišel je do vrha, na prstkih stoji, z levom si zreta iz oči v oči. Gospod, oprostite, imate obisk. Ponižno vas prosim, zaupajte mi, saj mojster ste pravi, kako se rjovi. Nad vročo savano tišina lebdi. Začudeni lev si pomane oči. Potem se prestraši in spet zamiži
in sapo zajame, zacvili dolg. Ui! Le kaj se dogaja? Lev kremplje je skril, hudo presenečenje sapo lovil. Nikar me ne rani. Glas mu drhti. Šmentana reč, lev se miške boji. Ne boj se me, prosim, ga mišek miri. Od mene prijatelja boljšega ni. Takrat se trenutek čaroben zgodi. Mišek, velik v srcu, se v leva levi. Nič več se ne čuti ubožna kot prah. Ni treba rjoveti, ker ni ga več strah. Od takrat sta delila si dneve, noči in skupaj preganjala črne skrbi. Od tedaj lev rjovel je lepo za oba in vmes se je smejal, ha. Takrat sta spoznala skupaj oba. Le če v srcu si lev, to res nekaj velja. Kako srčna pravljica, kaj ne? Prav zares. In ubogi mišek, kaj vse je moral preživeti in pretrpeti. Moram pa reči, da občudujem njegovo odločitev, da se spremeni, ter izjemen pogum, da je pristopil do samega kralja živali. Bravo, mišek, uspelo ti je. In ne samo to, zares je postal velik v srcu, srčen. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni čudoviti pravljici z naslovom Drobcena Gerta, ki prav tako ni zadovoljna s svojo majhnostjo, vse dokler ne spozna in pogumno reši še manjšega jaka od sebe. Prislušna pravljica. Otroci, uživajte, lepo se imejte in bodite srčni prav vsak dan. Čau in en levji pozdrav. Bravo, mišek. Super. Ti pa res pogumna, ne? Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Danes se bomo odpravili v domišljijsko deželo, v kateri bo deklica Doroteja skupaj s prijatelji iskala vsemogočnega čarovnika. Najbrž že veste, katero pravljico imamo v mislih, kaj ne? Seveda, to je pravljica z naslovom Čarovnik iz Oza. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo Dorotejnim dogodivščinam. Nekoč je na kmetiji pri stricu in teti v Kansasu živela deklica Doroteja s psičkom Totom. Nekega dne pa je pokrajino zajel grozljiv tornado. Ko je deklica odhitela nazaj v hišo, da bi poiskala Tota, je močan veter izruval leseno stavbo, jo dvignil v zrak in odnesel daleč stran. Po več urah letenja sta Doroteja in Toto končno pristala v neznani deželi. Ko sta stopila ven, sta opazila, da izpod hiše kukajo srebrni čevlji. Hura! Ubila si zlobno čarovnico z vzhoda! Je vzkliknila prelepa gospa, ki se je predstavila kot čarovnica s severa. Potem, ko se je deklici zahvalila, je pristavila: njeni čarobni čeveljci so sedaj tvoji. Vedno jih imej obute, tudi ko spiš. Nato je čarovnica pokazala, kako naj pride do mogočnega čarovnika iz Oza, ki ji bo pomagal domov. Po tej rumeno tlakovani cesti boš prišla do Smaragdnega mesta, kjer živi čarovnik. Doroteja se je brž odpravila v pravo smer in na poti srečala strašilo, pločevinastega drvarja in leva. Vsi trije so se ji pridružili na potovanju do Oza, da bi tudi sami spoznali čarovnika in ga prosili, naj jim izpolni želje.
Strašilo si je želelo možgane. Pločevinasti drvar je hrepnel po srcu. Strahopetni lev pa je hotel postati pogumen. Ko so prišli do mestnih vrat, so deklici in njenim novim prijateljem stražarji dali zelena očala, da jih bleščeči smaragdi ne bi oslepili. Drug za drugim so stopili v sobo, kjer se jim je čarovnik razkril v različnih oblikah. Doroteji se je prikazal kot ogromna glava, Strašilu kot lepo dekle, Pločevinastemu drvarju pa kot pošast, medtem ko se je pred levom spremenil v ognjeno kroglo. A čarovnik je od vseh zahteval eno: naj uničijo zlobno čarovnico z zahoda. Doroteja se je tako s prijatelji odpravila k čarovnici, da bi jo premagala. Čarovnica jim je nasproti poslala neštete sovražnike, lačne volkove, nevarne vrane in velike roje čebel. Skupnimi močmi so jih vse premagali, potem pa jih je napadlo krdelo letečih opic. In ko so nenavadne živali Strašilo in Pločevinastega drvarja raztrgale na koščke, so z Dorotejo, Totom in levom odletele v palačo svoje gospodarice. Takoj, ko je čarovnica na Dorotejnih nogah opazila srebrne čeveljce, se je zavedala njihove čarobne moči in se jih je hotela polastiti. Najprej je leva zaprla v kletko, nato je deklico spremenila v služkinjo in ji naložila kup opravil, da bi ji med delom ukradla čevlje. In medtem ko je Doroteja pomivala tla, jo je čarovnica spotaknila. Besna deklica je vrgla vanjo vedro z umazano vodo in čarovnica se je čudežno stopila, kot bi bila narejena iz soli. Potem, ko so se prebivalci Zahodnega kraljestva končno rešili krute vladarice, so Doroteji in levu pomagali spet sestaviti Pločevinastega drvarja in Strašilo. Še preden bi mignil, so leteče opice naše prijatelje odnesle v smaragdno mesto, tam pa so spoznali, da vladar Oza v resnici ni čarovnik, ampak le stari možic, ki izvaja čarovniške trike. A moški je vseeno držal obljubo in jim poskušal izpolniti želje. Levo je dal žlico medu, češ da je to čudežni napoj za pogum. Strašilo je glavo napolnil z otrobi in bucikami, da je lahko imel ostre misli. Za Pločevinastega drvarja je sešil rdečo blazinico v obliki srca in mu je vstavil v prsni koš. Nazadnje je izdelal imeniten balon na topli zrak, s katerim je nameraval Dorotejo in Tota odpeljati nazaj v Kansas. Toda ko so se pripravljali na vzlet, je sunek vetra dvignil balon s čarovnikom v košari, medtem ko sta Doroteja in Toto ostala na tleh. Zdaj se je deklica lahko vrnila domov samo s pomočjo Glinde, dobre čarovnice z juga. Strašilo, drvar in lev so se odločili Dorotejo spremljati tudi na tej poti in so se izkazali za pametne, dobrosrčne in pogumne. Glinda jih je prijazno sprejela in ko je izvedela za Dorotejino težavo, se je nasmehnila. Ljubi otrok, greš lahko kamor želiš, če 3-krat udariš s petami srebrnih čeveljcev. Po prisrčnem slovesu od prijateljev je Doroteja torej storila in 3-krat udarila s petami. In že v naslednjem trenutku se je spet znašla na domači kmetiji, stric in teta pa sta jo presrečno objela. Prijazna deklica Doroteja, kaj ne? Je bila pa res vztrajna, se je spopadala z najrazličnejšimi težavami, a nikoli ni obupala. Najbrž tudi zato, ker se je lahko zanesla na svoje prijatelje, ki so ji vedno znova stali ob strani. Kar pa je najpomembnejše, je to, da si je Doroteja resnično želela vrniti domov in vedno znova obvelja že star pregovor, ki pravi:
Povsod je lepo, a doma je najlepše. Otroci, sedaj se pa le stisnite k svojim najdražjim. Lepo se imejte in se kmalu spet vidimo. Čau, čau!